V glavnem mestu Zimbabveja je v bližini enega od sodišč, kjer potekajo poročni obredi, običajno parkirana majhna zelena prikolica. Gre za trgovino 37-letne podjetnice Daphne Sivardi, ki manj premožnim parom ponuja izposojo oblek in šopkov, ki si jih sicer ne bi mogli privoščiti. Svoje izdelke ponujamo parom, predvsem tistim, ki pridajo sem, da bi se poročili na sodišču. Pridejo zjutraj, zato takrat oglašujemo svoje podjetje. Pomagamo jim z oblačili, naličimo jih. Poskrbimo za majhne okraske, nato pa jim uredimo lase. Zimbabve se že več desetletij sooča z visoko stopnjo revščine in brezposelnosti, prebivalce pa pesti še visoka stopnja inflacije. Pred zgradbo v zimbabvejski prestolnici zato danes stojijo kar tri prikolice s poročnimi oblekami, ki zaljubljencem ponujajo cenovno ugodnejše storitve. Že dolgo časa sem opazovala ljudi, ki so se ukvarjali s tem. Včasih sem bila učiteljica, potem sem pustila službo, da bi delala tu. Zaljubila sem se v to delo. Ko sem začela, sem izpolnila prijavo in dobila pogodbo. Daphne je povedala, da se za izposojo oblačil v njeni stari zeleni prikolici na dan v povprečju odloči tudi do 6 nevest. Na kovinskih obešalnikih ima zato obešenih več različnih oblek, ki so bile v večini primerov sešite na Kitajskem. Če obleko nekje kupiš, je to zelo drago. Hodila sem okoli po svetu, da bi si jo rezervirala. Nakup obleke, ki bi jo nosila le nekaj ur, bi me tam stal $150. Toda tu lahko obleko dobim za manj denarja. Pravijo, da mi jo bodo morda dali za $50, če bom barantala. To ni tako slabo. Izposoja obleki in poročnih okraskov pa nekaterim lastnikom prikolic ni všeč le zaradi denarja, ki ga na ta način služijo. Mnogi priznajo, da se jim zdijo zabavni tudi pogovori z nevestami.